Hej, pozdravljeni nazaj na moje treninge. Tako kot Hana in Urška sem tudi jaz pripravil vadbe za učinkovit detoks, ki jih lahko izvajate vsakič, ko vaše telo potrebuje malo dodatne spodbude. Zato se pripravite na švicanje, skupaj namreč zmoremo vse. Dvig sedeža naj bo izveden z mišicami nog, pri tem se poskušamo izogniti zibanju v trupu. Trup naj bo vzravnan in nagnjen nekoliko naprej. Trup naj bo v položaju deske, pri tem pa pazimo, da ne popustimo v ledvenem delu. Medenica naj bo fiksirana v nevtralnem položaju. Trup imejmo močno vzravnan in tik ob robu stola, rame pa potisnemo močno nazaj. Pri izvedbi se osredotočimo na mišice v zadnjem delu nadlahti. Izpadni koraki so ena osnovnih in najpogostejših vaj za noge, saj vključujejo tako mišice sprednjega kot zadnjega dela stegna in mišice zadnjice. Pri vaji ni potrebno vzdrževati ravnega trupa. Poskušajmo kolena pritegniti na prsni koš. Vajo lahko nekoliko olajšamo, če stopala med ponovitvami odlagamo na tla. Oh,
Stopala so postavljena nekoliko širše od ramen in rahlo navzven, katerim sledijo kolena pri počepu. Roke nam služijo za ohranjanje položaja in dinamike. Pomembno je, da smo skoncentrirani na trebušne mišice in jih zavestno aktiviramo. Za optimalno dinamiko s pogledom sledimo gibanju. Pazimo, da je trup vzravnan in rame potisnjene močno nazaj. Predstavljamo si, da vso težo skoncentriramo v dlaneh. Trup naj bo iztegnen, pri tem pa pazimo, da boke zadržujemo v visokem položaju. Za lažjo izvedbo lahko položaj le statično zadržujemo. Pri zanoženju naj bo noga v kolenu iztegnjena. Pazimo, da ne rušimo položaj v ledvenem delu trupa, ki je ves čas v nevtralnem in čvrstem položaju. We'll be right back.
Pri zavzemanju položaja si lahko pomagamo s stolom. V prvem delu potiskamo boke naprej, v drugem delu pa se strupom nagnemo močno nazaj. Čutimo močan razteg v sprednjem delu stegna. Odlična vaja za razteg mišic, ki so močno prizadete zaradi sedenja. Odlično bi bilo, če se na vajo spomnite tudi v službi. Položaj sprva zadržimo, nato pa lahko dinamično potiskamo medenico naprej. Čutili bomo razteg v pogibal kolka in zadnjega dela stegna. S primernim razmerjem med močjo in gibljivostjo zadničnih mišic, mišic trupa in zadnjih stegenskih mišic se lahko izognemo marsikateri nevšečnosti v ledvenem delu hrbta. Težišče počasi prenašamo naprej in nazaj, pri tem pa poskušajmo začutiti, kje vse čutimo razteg v posameznem položaju. Vajo izvajamo počasi in kontrolirano.
pa smo aktivirali naša telesa. Dober občutek, kaj ne? Začetna aktivacija je uspela, kmalu pa bomo poskrbeli za bolj definirano telo, zato se subscribejte na tale kanal in se vidimo. Čau!